Marko in Ema sta brat in sestra. Stara sta 6 in 8 let. Rada uporabljata elektriko. Prižigata luči, televizorje, računalnike, radio in druge električne naprave. Življenja brez elektrike si ne predstavljata. Pri ravnanju z njo nista varčna. Nekega lepega dne je Ema vprašala Marka. Marko, odkud dobimo elektriko? Ne vem. Kaj, če bi vprašala računalnika Bernarda? To je pa res dobra ideja. Dobro vprašanje. Elektriko proizvajamo v elektrarnah. Imamo vetrne elektrarne, veter poganja vetrnice, vetrnice vrtijo turbino, s pomočjo katerih se v generatorjih proizvaja elektrika. Znamo tudi sončne elektrarne, s pomočjo katerih se energija sonca pretvori v električno energijo. Obe elektrarni sta okolju prijazni, vsega ne onesnažujeta. O, zanimivo! Poznaš še kakšne okolju prijazne elektrarne, ki v ozračje ne dajo ogljičnega odtisa? Predstavil vam bom še hidroelektrarno. To je elektrarna, ki moč vode spremeni v električno energijo. Elektrarne so postavljene na večjih rekah, ki imajo hiter pretok vode. Moč vode se s pomočjo turbin v generatorju spremeni v električno energijo. Pa na vodih z višjo napetostjo jo pošljajo v transformatorja. Tam napetost zmanjšajo in jo pošljajo po daljnovodih z manjšo napetostjo do hiš. Hvala, Bernard, ker si nama razložil, kako nastane elektrika v okolju prijaznih elektrarnah. Ja, res hvala ti, Bernard.